Evo, dobrodošli v novem B33 Tactical opremljen.si vlogu. Danes vam predstavljamo grad, in sicer Gracarjev turn. Enkrat bomo tudi raziskali, kako se konji prija tule, se pravi, ideja bi bila, da bi recimo naredili eno turo po teh gradovih, se pravi Otočec, Struga, Gracarjev turn pa tako naprej. Danes bomo izkoristili, da vam prikažemo tale set trodelni z vilicami, žlicami in nožki, ki smo ga ponovno dobili na zalogo. Pa hkrati, da naredimo eno tako turo okrog gradu. Pa gremo, ajde! Ok, tisto kar je, zdaj smo tukaj pod orehom. Všeč mi je tale ograja, ki je kombinacija zidane in lesene. Tule imamo tiso. Pri tisi je treba paziti, ker je zelo strupeno, se pravi, tega konjički ne smejo jesti. Pridemo na samo dvorišče. Se pravi, to je tale gradič. Tukaj ima tak obrambni mostiček. Sama vrata so zaklenjena. Zdaj, če tukaj pišemo en zapis. Tule je v letih 1867 do 1885 Janez Trdina užival gostoljubje po bratima Karla Rudeža in snoval dela o Dolencih ob desetletnici osvoboditve občina Šentjernejska. To da je malce težko se bere. Pa vendarle, ok, tukaj se ne da dol prijeti. Je pa tam vhodek dol, se pravi, gremo iz one strani pogledati, če je mogoče kaj zanimivega. Ja, pa tukaj takšen zanimiv pogled, ja, tako. Tle bi tako Bogu pršel s kaprco. Pa je šel tam noter. Imel kaprco tukaj doma. Lep je gradič, mi je všeč. Tako da ja, zdaj, če izkoristimo še tole priliko, pa vam na hitro tukaj predstavimo, kje bi bil najlepši. Takole, tukaj, evo ga. Če se v Boga usedel, pa vam predstavljam. Se pravi, evo ga, predstavljamo vam potem tale trodelni set, jedilni set. Ta je meni najbolj vrhunski. En razlog je, ker je v torbici, taki lepi zeleni iz kordure. Potem imamo tule pašček za napas, ker je zadosti širok, gre tudi na upasač. Lahko ga pa upnemo tudi preko nekega mole traka na nahrbtniku, saj ima odpiralo na zatič, odpiralo-zapiralo. Zapira se pa z ježkom, tako da je priročen. Notri pa imamo trodelni set, in sicer žlico. Jaz žlico uporabljam za vse te jedi, kot so Good Mood Meals, Tactical Food Pack, Food Force, to mi je vrhunsko. Potem imamo zložljiv nožek, tak, lep. Ter zložljivo vilico. Pravi, trodelni set. Všeč mi je tudi barva, taka zelena. Tako da ja, lepo se prilega v roko. Zavzame zelo malo prostora, pa tudi lahek je. Na zalogi imamo
spodaj bomo delili povezavo. Tako da ja, definitivno se vam to splača kupiti, poleg še ostalih obrokov, se pravi izbire je ogromno, tudi predstavili bomo še ostale jedilne pribore, sem ta, kot rečeno, meni osebno najboljši. Zdaj gremo pa še naprej malce tukaj narediti turco po tem gradu, bomo videli, kaj je odprto, kaj se da videti. Gremo, akcija! Tle je ena taka lepa brajda, grozdeki so, to bo grozdek. Zdaj, on bo prvo cvetel, se pravi, tole se bo zdaj iz teh bunkic razcvetlo in to tudi lepo diši. Potem bojo pa to take jagode ratale in grozd. Res lep ambient. Prehodimo se malce tle. Tisto, kar je spet navdušeno, gledajte to, to je lipa. Zadnjič smo posneli lipo tam pri Svetem Tomažu na polju. Nič se ne more primerjati s tole lipo, ki je tule. Fenomenalno. Perfekcija. Tukaj definitivno posnamemo še kakšen obrok, ker ambient je vrhunski. Če pogledamo iz te strani, recimo tako, iz tle, dol pa gor. Se pravi, si kar predstavljate, da tudi en tak čajček pijete. Ne čajček iz špara, ampak tak, bi rekel, lipov čajček. Ali pa iz smrekovih vršičkov, to, kar si nabereš na poti, na pohodu in pol skuhaš. Evo ga. Tukaj je ena taka manjša hiška. Tule pa tudi en tak zelo zanimiv objekt z stebri. To mi deluje tako kot kakšen kolosej, kakšna gladiatorska arena. Tada verjetno so tukaj imeli kakšne igre. Vsaj jaz bi imel tako. Bi kakšnega tukaj zaprl, ki mi ni všeč. Pa bi ga kakšen medo lovil. Gremo pogledati naprej. Ja, tukaj je ena stopničke, gremo dol. Lesena ograjca. Tukaj bi se tak konjiček pasal. Tako da ja, evo kava. Verjetno so bili to kakšni kletni prostori, gor leseni pot. Prav lepo je. Tukaj so si verjetno nekateri dali korišče. Tule izgleda kot neka luknja. Najverjetneje gre za kakšen vodnjak. Predvidevam. Zadaj je potem še ena novejša stavba, ki je obnovljena, samo tiste novejše ne bomo gledali. Je pa tako sam objekt zavarovan z to prelepo ograjo, ki je že obraščena z bršljanom in kombinacija teh zidanih stebrov in lesene ograje. Kaj vse imamo tukaj? Gremo naprej. Tako, zdaj gremo potem na ta zadnji del. Se pravi, to je ta manjša stavba, to je pa glavni objekt. Tole je jasmin. Zdaj, vi žal tega ne morete povonjati. Diši pa lepo. Lepo diši. Jasmin je tak. Mi smo ga imeli doma pred hišo, pri stari mami. Mi je en tak lep spomin. Tule je verjetno bil
verjetno bilo stranišče, WC, vsaj tak je bil protokol včasih. Tele stopnice malce zaraščene. Tole je zaprto. Ja, kar pridite sem. Tako da, to se splača deliti. Ker če se takšnega dan danes več ne vidiš, se pravi, gre za lep tehnološki dosežek, in sicer WC. Če pogledamo gor, ja, gor je verjetno še kakšen drug bil. Ja. Tule so si malce tako, verjetno vonjave, bi rekli razblinili. Veste kaj je pa to? To je pa ginko, a ne? To je ginko. To je v bistvu dejansko drevesni fosil. Ginko se imenuje. Tule morate malo pazljivi biti, ko greste dol. Mislim, da to potem v jesen tako lepo urumeni. Tako da ena objava bo definitivno še jeseni iz tega, so te lokacije. Tule gremo zdaj na zadnjo vrtno stran. Tole tako izgleda, če pogledamo iz te strani. Tule dren. Okay. To bo zdaj tale zadnja stran. Bi bilo zanimivo vedeti, kakšna je prostorska ureditev notranjosti in čemu je služila. Gor vidimo prav lepe te nosilne kamnite oziroma nosilce. Češnje bojo. Če pogledamo recimo, kaj se nahaja tule, gre za nek podor. Če pogledamo v samo notranjost, se lepo vidi, v bistvu so tla obložena z glinastimi tlakovci, ploščicami. Sami nosilni stebri še vedno stojijo, sama tla so že dost podrta. Vidimo notranje dvorišče, se pravi, na oni strani je tisti vhod, ko smo ga gledali, ko pridemo noter. Ja, tukaj všeč mi je, ker je tudi tako obrambno narejeno. Tule recimo, če je kdo kakšne lumparije delal, so ga lahko malce zadel, bodisi s kakšno mušketo ali pa s lokom. Ja, tole so vrata. Ne vem, zakaj je tukaj dodatno tako manjše. Verjetno, da je šel kak pujs ven, ne veva. Sama notranjost, če pogledamo tule, so kletni prostori, obokani, gor neki visi, se pravi, ne vem, zakaj so bile tiste kovinske okrogle rinke,
Mogoče so koga obesili, pa so ga tako sušili, ne vem. Zgleda kot kakšna ječa. Jaz bi bil tak kreativen. Tudi vidimo tam ena taka manjša vratca. Pa zanimivo je, tisto tam je bilo za mleko. Včasih so mleko iz tistih nosili, se še spomnim, ko sem bil mali iz prejšnjega tisočletja. Se najdejo zanimive stvari. Gremo naprej. Ja, tako pridemo zdaj na ta del, ki je malce bolj odprt. Tukaj prelepa cipresa. Tam konjiček. Tisto ni fagi. Mogoče enkrat bo, ko bomo obiskali to prelepo lokacijo s konjički, s kaprco, fagico. Tam tokrat smo peš, raziskujemo. Take stvari so zanimive. Tukaj je tudi eno tako okence. Ja. Noter se žal ne vidi. Tisto, kar so pa tukaj, vidimo pa polžeke. To so polžeki. Se pravi, tole je vrtni polž. Se spomnim, ko sem bil mali, sva s staro mamo take polžke nabirala. Jih je kmetijska zadruga Krka odkupovala in je potem en stric tukaj v vasi imel odkupno mesto in sva to hodila nabirati ob vojašnico, ob cerkvah, ker so bile koprive, je bilo ogromno tega. Francozi so jih kupovali, da so potem to jedli. Mi tega ne bomo jedli, mi bomo jedli Food Force, Good Mood Meals, Tactical Food Pack pa take stvari. Drugače pa, če to zmanjka, pa tudi tole. Sam zaenkrat jih pustimo. Taka prelepa cvetlica. Ali pa tole, če pogledamo tale, kaj bi to bila, neke vrste praprot. No, ni to lepo. Prav lepo je. Te starodavne stavbe so meni tako fenomenalne. Moderne zgradbe se skrijejo. Jaz bi se takoj preselil, ker sem pa tudi, če bi mogel imeti šotor noter. Škoda je, ker to razpada, vidimo kar folkne so na tleh, a ne? Odpadle. To je pa tale mostiček, po katerem smo pršali. Gor je pot. Če se tukaj kaj vidi noter. Ja, so kletni prostori. Lepo. Bi bilo zanimivo vedeti, kdo ima ključ, da bi nam to enkrat malce razkazal. Tole. Definitivno zanimiva, prelepa lokacija, tudi turistično zanimiva. Kam sem jaz zdaj dal tale 3-delni set. Upamo, da je bila ta predstavitev tega 3-delnega seta zanimiva, ker radi prikažemo pol še tak malce okolice. Tako da lajkite, šerite, kakšen pozitiven komentar pustite, naročite se na naš YouTube kanal, pa kaj kupite. Pa opremite se na opremljen.si. Se vidimo. To je top, top je to. Češnica je, oziroma to je neka hruška.